Lepo pozdravljene, drage članice in člani Univerze za tretje življenjsko obdobje na novem ponedeljkovem predavanju. Tokrat zadnjem v spletni obliki. Počasi odpiramo knjižnico, počasi zaganjamo dejavnost v neke normalne obrate in upamo, da bo tako tudi ostalo do konca študijskega leta oziroma smo kar prepričani, da bo tako ostalo. Med nami lepo pozdravljam Heleno Janežič iz Narodne in univerzitetne knjižnice v Ljubljani, ki je avtorica oziroma soavtorica razstave, ki jo lahko vidite v drugem nadstropju osrednje knjižnice Celje. Se pravi, razstava nosi naslov Sosedje Slovenci in je posvečena Slovencem na Hrvaškem. Osrednje predavanje današnjega dneva bo sicer izvedla dr. Barbara Riman iz Inštituta za narodnostno vprašanje. Gospa Helena Janežič pa je pripravila en uvodni nagovor, uvodno predstavitev in ji na tem mestu kar predajam besedo. Gospa Janežič, izvolite. Najlepša hvala in lepo pozdravljeni vsi. Ja, v Narodni in univerzitetni knjižnici se pravzaprav radi pohvalimo, da smo knjižnica vseh Slovencev. Pod našo streho, torej pod streho te čudovite Plečnikove stavbe, zbiramo in hranimo Sloveniko, radi rečemo, da hranimo kar spomin slovenskega naroda. Gre pravzaprav za gradivo o slovenskem jeziku, v slovenskem jeziku, o Sloveniji, Slovencih, o slovenskih založb in slovenskih avtorjev, tudi tistih, ki ustvarjajo izven matične domovine. Skrb za to gradivo je poverjena posebni zbirki Vnuk, to je zbirka knjižničnega gradiva Slovencev v zamejstvu in po svetu. In med približno 3 milijoni enot tega gradiva jih je okrog 30 tisoč takih, ki ni nastalo na ozemlju Republike Slovenije. Mednje sodi tudi gradivo, ki je luč sveta ugledalo na Hrvaškem. Slovenci na Hrvaškem so pravzaprav izseljenci oziroma zamejci postali šele leta 1991 z osamosvojitvijo obeh držav. Zato ob besedi izseljenec ali zamejec prej kot na Slovence na Hrvaškem pomislimo naprimer na Slovence v obeh Amerikah, v Avstraliji, pa v Italiji, Avstriji, pa morda še na Madžarskem. Pa vendar živijo pripadniki našega naroda tudi na ozemlju sosednje države, južno in jugovzhodno od naše najdaljše državne meje. Po zadnjih podatkih živi na Hrvaškem nekaj več kot 10 tisoč naših rojakov in ti imajo status narodne manjšine. Povezujejo se v društva, ki so in še vedno negujejo slovenstvo skozi bogato društveno življenje, kulturno ustvarjalnost in tudi publiciranje v slovenskem jeziku. Njihovo zgodovino in aktualno situacijo predstavljamo na razstavi, ki je nastala v sodelovanju Narodne in univerzitetne knjižnice in Inštituta za narodnostna vprašanja. Soavtorico dr. Barbaro Riman sva predstavitev naslovili Sosedje Slovenci in jo opremili s hudomušno upodobitvijo Slovenke in Slovenca na Hrvaškem, prav kakor nas stereotipno vidijo tudi naši sosedje in tudi mi sami. S tem sva želeli opozoriti, da v sosednji državi ne srečamo le Slovencev, ki tam letujejo, pač pa jih lepo število tam tudi živi, ustvarja in deluje. Ena od takih, ki slovenstvo na Hrvaškem aktivno živi, je tudi dr. Barbara Riman, predstavnica tretje generacije Slovencev na Reki, predsednica Zveze slovenskih društev na Hrvaškem in soavtorica razstave, ki je trenutno na ogled v osrednji knjižnici Celje. Najlepša hvala, gospa Janežič. Kot smo že večkrat omenili, razstava v drugem nadstropju naše knjižnice, lepo povabljeni. Rad bi poudaril še to, da je razstava oziroma da je nekako možnost ogleda razstave zaradi nedavnega zaprtja knjižnice podaljšana. Prvotno smo napovedali, da se bo zaključila 28. februarja, no po novem pa si jo lahko ogledate do 15. aprila. Tako da res lepo povabljeni.
Sedaj pa predajam besedo dr. Barbari Riman, ki je, kot že rečeno, raziskovalka na Inštitutu za narodnostna vprašanja in predsednica Zveze slovenskih društev na Hrvaškem. Hvaljujem se za vabilo. Sem izjemno srečna, da je naša razstava tudi trenutno v Celju. Izjemno mi je žal, da nisem tudi jaz uspela priti v Celje in resnično upam, da bojo tudi še druge priložnosti za to. Slovenci na Hrvaškem, sosedje Slovenci, razstava je nastala pravzaprav zato, ker smo hoteli seznaniti Slovence v Sloveniji, da tudi za mejo danes živijo Slovenci, ki niso se priselili v zadnjih 10 letih, temveč se tu že stoletja. In tudi jaz sem ena od njih, da sem Slovenka z Hrvaške, da sem zamejka. Tako da tudi v današnjem predavanju mogoče boste videli dvojno identiteto, da sem včasih raziskovalka, včasih pa kar tiste procese preživljam skupaj s slovensko skupnostjo na Hrvaškem. Jaz sem danes pripravila eno krajše predavanje. Žal mi je, da je to virtualno, zato ker potem ne bo možno odgovarjati na vprašanja, ki jih mogoče boste imeli. Z veseljem pa mi lahko pišete na moj mail, ki ga zdaj vidite na ekranu in se bom potrudila odgovoriti. Torej, na samem začetku sem hotela povedati na določen način, kdo so Slovenci na Hrvaškem. Slovenci na Hrvaškem so pravzaprav različni posamezniki, vidni, bolj vidni, manj vidni, ki so ustvarjali slovensko zgodovino na Hrvaškem, ki pa so tudi ustvarjali hrvaško zgodovino, saj hrvaška kultura ne bi bila taka, kot je danes, da niso tudi posamezniki iz tedaj skupne države pač ustvarjali in se trudili izboljšati ta svet, v katerem so živeli. Slovensko-hrvaške vezi so izjemno pomembne, so pisane in skozi zgodovino, če gledamo, še od 15. stoletja se one gradijo, nadgrajujejo, s tem, da normalno nekako v 19. in 20. stoletju so one bolj intenzivne zaradi migracije, zaradi tega, ker so tudi posamezniki postali bolj pač ker so se posamezniki lažje premikali in so tudi včasih se odločili preseliti na Hrvaško zaradi boljših možnosti življenja ali pa oditi danes na drugo stran meje, čeprav tedaj tisto mejo med Slovenijo in Hrvaško sploh niso doživljali, zato ker pač so to bile in še vedno so mikrolokacije, ki med seboj zelo močno sodelujejo. Je pa meja naredila od 91. leta, meja, ki obstaja, naredila kar veliko razlik v teh procesih, ki jih mi lahko zasledimo v 18., 19. in v začetku 20. stoletja. Slovensko prebivalstvo na Hrvaškem je razpršeno, bilo je razpršeno in še vedno je. In o problematiki slovenstva in o problematiki življenja pripadnikov slovenske skupnosti na Hrvaškem se je začelo govoriti v zadnjih nekaj desetletji, dokler je recimo v času nekdanje skupne države, nekdanje Jugoslavije, pač ta problematika na določen način bila pozabljena in Slovenci na Hrvaškem so bili zelo dobro integrirani v družbo, so pa še vedno danes, o čem bomo še nekaj spregovorili. Včasih so bili nevidni, neprepoznavni, kako v Republiki Sloveniji, tako tudi na Hrvaškem. In nekako upamo, da smo tudi s to razstavo mogoče naredili en majhen korak naprej, da se tudi potem posamezniki, ki živijo v Sloveniji, zavedajo tega, da Slovenci na Hrvaškem smo, obstajamo, smo bili in
bomo. Cilj tega predavanja je torej zainteresirane posameznike, ki poslušajo to predavanje, bolj seznaniti s tematiko slovenstva na Hrvaškem. Tematika je zelo velika, široka in v tistih 45 minut pač ne bo prostora, da se odgovorijo na vsa vprašanja ali da se predstavijo vsi posamezniki, saj je to popolnoma nemogoče, saj približno nekakšno sliko pa upam, da boste dobili. In pač, ko govorimo o slovenstvu in o posameznikih, ki danes živijo na Hrvaškem, nekakor najbolj enostavno in najbolj upepljivo je govoriti o samoorganizaciji, to so društva in različne slovenske druge institucije, ki obstajajo na Hrvaškem. Bolj enostavno je govoriti o posameznikih, ki so tudi javno se izpostavljali kot Slovenci, oziroma jih tudi hrvaška javnost prepoznava kot pripadnike slovenske skupnosti in nekako je bolj težko govoriti o samih identitetah, predvsem identitetah tistih posameznikov, ki so danes avtohtono prebivalstvo v obmejnih krajih in pravzaprav je njihova odločitev o tem, a bojo Slovenci ali Hrvati na določen način tudi njihova zasebna, privatna zadeva. Namreč tisti posamezniki, ki so se izpostavljali, ki so javno govorili, da so Slovenci, so oblikovali hrvaško kulturo in so naredili zelo veliko. Tudi slovenska društva, ki so delovala in zabeleženo je, da je prvo slovensko društvo delovalo od leta 1886 na Hrvaškem, to je bilo v Pulju. Posamezniki, ki so delovali v teh društvih, so tudi zelo veliko naredili za ohranjanje slovenskega jezika, za ohranjanje slovenske kulture in na določen način tudi je potem vidna sama struktura tega slovenskega prebivalstva, ki je živela na Hrvaškem. Kot sem že omenila, slovenska društva na Hrvaškem prvo je bilo zabeleženo leta 1886 in zanimivo, da je bilo prav v Pulju. Bilo je v Pulju zato, ker je zelo veliko tudi slovenskih vojakov. Pulje teda je bilo glavno pristanišče, vojno pristanišče Avstro-Ugrske monarhije in je zelo veliko tudi vojakov prišlo v Pulj. Prav zaradi občutka te pripadnosti, zaradi tega, ker so se hoteli pogovarjati v slovenskem jeziku in ohraniti tisto kulturo, s katero so živeli v slovenskih krajih, potem pa je prišlo do povezovanja. In to je ona ena od najbolj pomembnih dejavnikov teh slovenskih društev, ki še danes delujejo na Hrvaškem. Pač ohraniti slovenski jezik, ohraniti slovensko kulturo in še ena komponenta, ki je po drugi svetovni vojni na določen način tudi izginila, je bila podpora, finančna podpora oziroma so ta slovenska društva tudi skrbela za svoje člane. Namreč v tem času do sredine 20. stoletja posamezniki, ki so delovali, ki so živeli v hrvaških krajih, pogosto, če bi tudi izgubili delo, niso se mogli znajdeti na druge načine, tako da sodelovanje s svojimi rojaki v hrvaških krajih je velikokrat pomenilo tudi finančno podporo, moralno podporo, pa tudi v smislu iskanja dela ali kakšnega priporočila za lažje življenje naprej. Razen v Pulju, slovenska društva se srečujemo po celotni današnji Hrvaški, pač zanimivo je, da so delovala na reki. Po prvi svetovni vojni, ko je skozi reko šla meja, so pa slovenska društva delovala tudi na Sušaku. Danes je Sušak en del reke, ampak v tem času, 1924. leta, do konca druge svetovne vojne, to sta bila dva mesta, skozi katera je šla meja. Bila so zabeležena v Zagrebu in Zagreb prav v času med dvemi svetovnimi vojnami je bil ena prava evropska prestolnica. V tem času je v Zagrebu delovalo celo 14 slovenskih društev in to niso bila samo kulturna društva,
kot jih srečujemo recimo v drugih krajih Hrvaške, temveč imamo tudi študentske društva, akademska društva, pa ono, kar je meni nekako pri srcu zelo, ženska društva, kje so se gospe, ki so prihajale v Zagreb delati, pač srečevale in si tudi bile zelo velika podpora. Tu vidite dve sliki. Ena slika je, ki je prikazujejo članstvo Slovenskega izobraževalnega in pevskega društva Prešeren, ki je delovalo v Brodu na Savi, današnji Slavonski Brod. Zanimivo je prav zato, ker čeprav slovenska društva so predvsem prej kot tudi danes delovala v obmejnem slovensko-hrvaškem območju, torej obmej, to pa je društvo, ki je nekoliko bilo ustanovljeno daleč od same meje, pa pokazuje zelo močne tudi procese selitve v Slavonijo, prav zato, ker sta Slovenija in Hrvaška imeli skupno zgodovino v smislu, da sta stoletja bile v različnih skupnih državnih tvorbah, torej Avstro-Ugarska monarhija, potem je bila Kraljevina Jugoslavija, potem je bila nekdanja Jugoslavija in prav ta zgodovina je oblikovala tudi današnjo slovensko skupnost na Hrvaškem in na določen način tudi procesi, ki so nastajali že v času Kraljevine Jugoslavije, predvsem v času nekdanje Jugoslavije, pa močno vplivajo tudi na slovensko skupnost danes in so jo oblikovali, da je ona taka, kot je. Drugo društvo, ki vidite, pa je Jugoslavensko-katoliško akademsko društvo Danica v Zagrebu in to je eno od tistih specifičnih društev, ki so delovali v Zagrebu, da niso bila samo kulturna društva, temveč tudi, da so podpirali študente in da so študenti tudi imeli na določen način moč sodelovanja. Razen posameznikov, ki so prihajali zato, ker so pač se odločili na študij v Zagrebu, skozi zgodovino slovenske skupnosti na Hrvaškem, izvirajo številni posamezniki. Jaz sem tu dala slike nekaterih umetnikov, čeprav je treba omeniti profesore, ki so imeli zelo pomembno vlogo v tedanjih avstro-ugarskih gimnazijah, kje so poučevali tudi v ilirskem oziroma hrvaškem jeziku in so profesori kot intelektualci bili most med šolami in med lokalnim prebivalstvom. Tu predvsem pa recimo je treba omeniti Sašo Šantela, ki je zelo dolgo deloval v Pazinu, v hrvaški gimnaziji, ki je delovala pred prvo svetovno vojno in on ni bil sam tam profesor, temveč, ko se raziskuje njegovo delovanje in življenje, je vidno, da je veliko tudi oblikoval to skupnost, v kateri je deloval kot profesor. Gimnazije niso pomembne samo zato, ker so delovali slovenski profesori. Gimnazija v Varaždinu, gimnazija v Karlovcu, v Zagrebu, na Sušaku, pa tudi v Pazinu. Pomembne so tudi zato, ker so dijaki, ki niso hoteli nadaljevati svoje šolanje v nemščini ali italijanščini, se odločili na prihod na Hrvaško in potem pogosto so tudi na Hrvaškem naprej ostali. Posamezniki, ki so prihajali iz teh razlogov, intelektualne vezi so zelo močne, ampak posamezniki, ki so prihajali iz teh razlogov, pa pogosto so predvsem profesionalno se naprej povezovali in so svojo slovensko kulturo, slovenski jezik, slovenske navade obdržali samo znotraj svoje družine in niso mogoče toliko javno se izpostavljali. Poleg profesorjev najdemo celotno plejado tudi različnih, kot sem že omenila, in umetnikov, opernih pevcev, dramskih umetnikov, najdemo tudi profesorje, zdravnike, ki pač so zelo močno, kot je že večkrat bilo poudarjeno, oblikovali hrvaško lokalno skupnost, kjer so delovali.
Tu sem dala en citat, kot ga vidite, ki ga je rekel Josip Maruti, pač. Jaz sem hrvatski glumac, jaz sada mislim na hrvatskom jeziku, kada govorim slovenski, prevodim si na slovenski, a meni je odmah Gavela na prijemnom ispitu rekao, mali, kad boš počel misliti hrvatski, onda boš mogel reći, ja znam hrvatski. Torej, hrvaška javnost se za, recimo, Josipa Marutija, ki je bil izjemno poznan in spoštovan dramski umetnik, ni prizadevala oziroma sploh bila seznanjena s tem, da ima slovenske korenine. Tu sem navedla še nekatere, kot je recimo Irma Polak, Branka Verdoni-Krasbeger, Hinko Nučić. Oni so samo en mali vrh tiste sante leda, ki pač, ko zagrebemo, pa vidimo, koliko so pravzaprav tudi hrvaška gledališča, ko so se umetniki odločili na prihod na Hrvaško, pridobili in koliko so potem tudi pač bili uspešni. Tu bi pa še izpostavila en problem, da ti posamezniki, ki sem jih zdaj omenjala, tudi profesori, glasbeniki, duhovniki, ki so tudi zelo močna karika in so zelo pomembni, predvsem v obmejnih krajih, prav specifiko, ko pa imajo recimo duhovniki, ki so delovali v hrvaški Istri, ki so se v času med dvema vojnama močno, med dvemi vojnami močno pa zauzemali za ohranjanje slovenskega jezika in hrvaškega jezika in kulture. Oni pa so včasih pozabljeni in sa strani Republike Slovenije, mislim tu na raziskovalce, kot tudi od hrvaških raziskovalcev. Saj problem je v tem, da so bili Slovenci na Hrvaškem in da na določen način potem raziskovalci na njih ne gledajo kot na nekaj, kar je treba raziskovati oziroma prepuščajo temi drugimi. Hrvaški raziskovalci pač pričakujejo, da bojo te posameznike njihovo življenje in delovanje raziskovali slovenski raziskovalci in obratno. Poleg teh, ki so bili zelo izpostavljeni posamezniki, pa bi tudi poudarila, da na Hrvaškem se srečujemo tudi z posamezniki, ki so prišli prav zaradi dela. V začetku 20. stoletja, predvsem, čeprav so oni v manjšem številu, to je nekaj, kar je relativno enostavno raziskovati, zato ker o njih se je nekaj pisalo, ni veliko, ampak se je nekaj pisalo in če vi zberete zelo veliko recimo novinskih prispevkov, kjer se obravnava problematika slovenskih, hrvaških, pa tudi drugih delavcev, lahko dobijete en mozaik o tem, kakšna je bila situacija in kako so se oni pravzaprav znašli na Hrvaškem. V Zagrebu v času med dvemi vojnami so delovala tri slovenska društva, ki so kot cilj imeli zbiranje in pomaganje Slovenkam, ki so se izselile iz Slovenije in ki so na Hrvaškem tudi iskale delo. Za slovenski narod je zanimivo to, da so se izseljevale ženske v istem številkah kot tudi moški. Čeprav, ko se gleda nasploh ta migracija, delovna migracija, vedno pred očmi imamo enega moškega, ki odhaja na težko delo in so ženske ponavadi prikazane kot tisti vzdrževalni člani, kot žene ali hčirke, ki potem moškega sam sledijo in pač v tem procesu ne pomagajo preveč. Pravzaprav, ko se raziskuje tudi to slovenstvo na Hrvaškem, pa je vidno, da zelo veliko Slovenk se na Hrvaško priselilo prav zato, ker so prišle, da bi si olajšale življenje v Sloveniji, da bi zbrale denar, da lahko plačajo doto, da bi se kasneje tudi poročile. Nekatere pa so prišle in so celotno svoje življenje tudi na Hrvaškem ostale, ustvarile si družino. V Zagrebu je zanimivo to, da so prav Štajerke in Kranjice
bile tudi statusni simbol bolj bogatih zagrebških družin. Saj je bilo normalno imeti punco, dekle, ženo, ki je prišla iz Slovenije in ki je potem skrbela za to družino. To niso bile samo pač dela, da bi ona nekaj skuhala ali da bi oprala perilo, temveč pogosto so one tudi vzgajale. Otroke so bile del te družine in so seboj prinašale različne kulturne obrazce, ki so se one naučile doma. Tako da imajo zelo pomembno vlogo v celotnem tem vprašanju in zgodovini slovenstva na Hrvaškem. V času nekdanje Jugoslavije sta kontinuirano delovali dve slovenski društvi. Eno slovensko društvo je v Zagrebu, ki kontinuirano dela od leta 1929. Drugo slovensko društvo pa je Slovenski dom Bazovica na Reki, ki je bilo ustanovljeno leta 1947. Ustanovila ga je ena učiteljica, Zora Avsec, ki je tudi uspela v tem času po drugi svetovni vojni omogočiti, da so se otroci na Reki 3 leta učili slovenskega jezika v eni šoli, pač je bil prav odprt oddelek, ki je poučevalni jezik bila slovenščina. Nekaj podobnega so tudi pripadniki slovenske skupnosti probali uresničiti v Zagrebu, ampak jim ni uspelo. Eno leto pa je možnost učenja slovenskega jezika oziroma možnost obiskovanja šole, ki je poučni jezik slovenščina, bila tudi v Labinu leta 1947. Te dve šoli po drugi svetovni vojni, torej na Reki in v Labinu, sta bili različno zastavljeni. V Labinu je to bilo organizirano prav zato, ker je zelo veliko slovenskih družin z otroci prišlo delati v istrske rudnike in je potem bilo zaradi otrok pomembno, da eno leto pač obiskujejo šolo v slovenskem jeziku, da bi se tudi potem lažje naučili hrvaščine in nadaljevali šolanje v hrvaškem jeziku. Dokler je inicijativa na Reki prišla prav iz same slovenske skupnosti. Žal, ta šola je delovala samo od 1950. do 1953. leta in od takrat pa vse do leta 2009 Slovenci oziroma otroci Slovencev na Hrvaškem, na celotnem Hrvaškem, pa niso imeli možnost institucionalnega učenja slovenskega jezika. Šele po 1991. letu se je začelo stečaj slovenskega jezika v nekaterih slovenskih društvih. Torej, to v dveh društvih, eno je bilo od 1992. leta v Splitu, kjer se je učila slovenščina, drugo društvo pa je bila Bazovica na Reki. Tako da pač slovenščino mi, kot pripadniki slovenske skupnosti na Hrvaškem razen v slovenskih društvih, pa se svojo družino nismo mogli govoriti, nismo se mogli učiti. Prav zato tudi je prenos slovenskega jezika, medgeneracijski prenos slovenskega jezika zmanjšan, skoraj ne obstaja. In od 1991. leta do danes pa se zmanjšuje tudi število pripadnikov slovenske manjšine na Hrvaškem. Po razpadu nekdanje Jugoslavije, Slovenci oziroma pripadniki slovenske skupnosti na Hrvaškem so postali ena od manjšin in s tem smo pridobili različne pravice, ki jih bolj ali manj uspešno tudi uresničujemo. Trenutno je na Hrvaškem 22 manjšin, od tega pač je največ Albancev, potem pa Bošnjakov. Slovencev je po zadnjem popisu leta 2011 bilo 10.517, od tega je bilo 7.171 Slovenk. In nekaj nad 3500 Slovencev.
Za popis, ki je bil leta 2021, pa še pričakujemo popisne podatke. Dejstvo je, da se bo število zmanjšalo in da verjetno ne bo nas več nad 10 tisoč, temveč, da da nas bo okrog 7 do 8. Kako bo to vplivalo na slovensko skupnost na Hrvaškem, bomo šele mogli ugotoviti. Tudi kot dejstvo, da zaradi zmanjšanja števila prebivalcev bo se zmanjšalo tudi določeno število pravic, ki jih trenutno imamo. Slovensko društvo na Hrvaškem danes je en paradoks, da čeprav je vse manj pripadnikov slovenske skupnosti na Hrvaškem, pravzaprav pa je vse več slovenskih društev. Trenutno obstaja 16 slovenskih društev, ki so vključeni v Zvezo slovenskih društev na Hrvaškem. Zveza slovenskih društev na Hrvaškem je bila ustanovljena leta 1992. Bila je ustanovljena na Reki in po prvem mandatu potem se je preselila v Zagreb. Iz Zagreba pa se je vrnila nazaj na Reko leta 2018. Letos pa Zveza praznuje 30. obletnico delovanja. Slovenska društva na Hrvaškem, ki trenutno delujejo, pač predvsem so kulturna društva, ki negujejo slovensko kulturo, slovenski jezik. Prebivalstvo oziroma članstvo teh društev je predvsem starejše. In slovenska društva, vodstva slovenskih društev se zavedajo, da je treba tudi nekaj narediti, da se pritegne čim več mladih. Ponavadi so narejene različne akcije oziroma aktivnosti, ki naj bi bile zanimive tudi za otroke, za mlade. Tako da to je treba izpostaviti recimo slovensko društvo na Reki, pa slovensko društvo v Pulju, ki imajo poletne urice za otroke, ki se zbirajo, pač da je to že četrta, peta generacija Slovencev, ki živi na Hrvaškem in ki jim potem slovenska društva omogočajo učenje slovenskega jezika in slovenske kulture. V slovenskih društvih tudi obstaja možnost učenja slovenskega jezika, ki ga financira Ministrstvo za izobraževanje Republike Slovenije, tako imenovano dopolnilni pouk slovenskega jezika. Tu se predvsem vključuje otroci, mladi, ki svoje šolanje si želijo nadaljevati v Sloveniji, saj zelo veliko mladih, predvsem iz Istre, Kvarnerja, iz obmejnih območij, se bolj odloča, da srednjo šolo ali fakulteto upišejo v Sloveniji. Recimo zelo veliko otrok in mladih je v slovenskem društvu Gorski Kotar, ki se učijo slovenskega jezika, potem pa tudi je treba izpostaviti Buzet, Pulo, Split. V Splitu obstajajo kekeci oziroma skupina Kekec, kjer se otroci tudi učijo slovenskega jezika. Republika Slovenija in Republika Hrvaška imata različen odnos do pripadnikov slovenske skupnosti na Hrvaškem. Republika Slovenija Slovence deli na tiste, ki so zamejci, to je tisto obmejno območje, Istra, Kvarner, Gorski Kotar, Krapinska županija, Međimurska, Varaždinska županija, mesto Zagreb in Karlovška županija, ostali pa so izseljenci. In tu vidite na karti, na zemljevidu, da društva v izseljenstvu deluje v Osijeku, Zadru, Splitu in Dubrovniku, ter da je veliko več društev, ki deluje v tistem obmejnem območju, kar je pravzaprav tudi zanimivo in nekakor pričakovano. Kulturna društva, ki delujejo v tem obmejnem območju, pa tudi negujejo slovensko kulturo na način, da imajo folklorne skupine, slovenski jezik, da imajo literarne, dramske skupine. Predvsem pa je treba poudariti, da so društva med seboj zelo dobro povezana in da pogosto se obiskujejo,
in da imajo različne skupne programe. Razen možnosti učenja slovenskega jezika v društvih, je treba poudariti, da pripadniki slovenske manjšine na Hrvaškem imajo različne pravice. Med ostalim imajo tudi možnost politične participacije. Pogosto se v Sloveniji misli, da imamo možnost, da bi imeli svojega parlamentarnega predstavnika. Imamo, ampak samo na teoretični ravni, saj tiste nove manjšine, ki so nastale na Hrvaškem po 91. letu, pač imajo svojega zastopnika in mi smo skupaj z Bošnjaki, Makedonci, Črnogorci, Albanci. Torej, trenutno nas predstavlja pripadnica iz albanske skupnosti Ermina Lekaj-Prljeskaj, tako da zaradi številk pripadnikov in možnosti glasovanja teoretično bi lahko imeli predstavnika, ampak to v praksi je pravzaprav relativno težko izvedljivo. Pripadniki slovenske skupnosti na Hrvaškem namreč so zelo apolitični in predvsem v ohranjanju svoje identitete temeljijo predvsem na kulturi, na jeziku, ki je včasih tudi mogoče malo arhaična, saj z veliko ljubezni gledamo v Slovenijo, na Slovenijo, ampak vseeno včasih pa ne uspemo se povezati s sodobnimi tokovi slovenske kulture. Da so pripadniki slovenske manjšine relativno apolitični, govori tudi dejstvo, da v letu 2019, ko so bile volitve za predstavnike in svete slovenske manjšine na ravni Hrvaške, nismo izkoristili vseh možnosti. Predstavniki in sveti slovenske manjšine pomenijo pravzaprav en most med slovensko manjšino na Hrvaškem in lokalno skupnostjo. Oni lahko kot predstavniki oziroma sveti opozarjajo in delujejo v smislu uresničevanja drugih pravic. Med pripadniki slovenske skupnosti na Hrvaškem nekakor se zdi, da je zelo pomembno ohranjanje slovenskega jezika in zato se zelo trudimo, da bi se slovenščina uvedla tudi v večinske šole. Na Hrvaškem trenutno ne obstajajo šole, ki bi bile dvojezične ali ki bi bile samo v slovenskem jeziku. Tista možnost, ki jo imamo, je 2 do 5 ur tedensko učenja slovenskega jezika in kulture. To financira Hrvaško ministrstvo, mi to imenujemo model C in je vključeno v večinsko šolo. Nam je to izjemno pomembno zato, ker na ta način slovenski jezik postaje bolj viden, ni več samo znotraj slovenskih kulturnih društev, temveč je s slovenskim jezikom in možnostimi učenja slovenskega jezika seznanjeno več ljudi, večinsko prebivalstvo in ono, kar je zanimivo, tudi to, da na pouk slovenščine v lastni šoli ne potem pridejo učenci, ki imajo slovenske korenine, niso pa aktivni člani slovenske skupnosti na Hrvaškem. In na ta način potem je možno pač priti do različnih struktur pripadnikov oziroma tudi do tistih posameznikov, ki se ne vidijo, da bi delovali v kulturnih društvih. Na Hrvaškem nimamo dnevnega slovenskega časopisja, ali tednikov, mesečnikov. Nimamo radijskega programa ali televizijskega programa v slovenščini. Ono, kar dobimo, je enkrat mesečno program, ki pač obvešča o dejavnostih slovenskih društev na HRT-u, ampak to je pač manjšinski program, ki ga ponavadi gledajo manjšinci. Tako da na določen način so manjšinci na Hrvaškem v tem smislu in potem tudi Slovenci getoizirani samo na to skupnost. Poleg tega je treba omeniti, da nimamo, nekateri kraji na Hrvaškem nimajo možnosti pač spremljanja slovenskih televizijskih in radijskih oddaj,
kar menimo, da je zelo pomembno predvsem za starejše pripadnike slovenske skupnosti. Ono, kar nisem omenila, ko sem govorila o številkah, kar pa je pomembno za to, da se dobi ena celotna slika, kdo Slovenci na Hrvaškem so, je dejstvo, da po popisu iz leta 2011 smo bili najstarejša manjšina in da je povprečno število let bilo 60. Torej, predvsem smo stara manjšina, ker otrok je in mladih je relativno malo. Poleg tega bi omenila še dejstvo, da število otrok, ki se učijo slovenskega jezika po modelu C, narašča, kot narašča tudi število šol, ki so vključene v ta projekt, ampak problem je v tem, da še vedno nimamo vertikale, torej ne obstajajo vrtci slovenskega jezika na Hrvaškem in ne obstaja, torej, da bi v enem mestu imeli in vrtec, in osnovno šolo, in srednjo šolo, ker samo na ta način bomo uspeli usposobiti mlade, da govorijo slovenski jezik, da ga uporabljajo in potem tudi, da odidejo v Slovenijo na študij in da se vrnejo nazaj. Še en projekt, ki je zelo uspešen, ko gre za učenje slovenskega jezika, je učenje v Varaždinski županiji, ki je se je začelo leta 2012 na pobudo gospe Barbare Antolič Vupora, ki se trenutno uči slovenski jezik in kulturo nad 200 otrok. Na določen način je treba poudariti, da Slovenci na Hrvaškem smo, bili smo, ostali bomo, vsekakor naše število se zmanjšuje, ampak je treba tudi povedati, da zelo veliko posameznikov, ki tudi ima slovenske korenine, se tega ali ne zaveda, ali v svoji identiteti ima nekatere druge prioritete, kot recimo profesionalne prioritete. Prav zato je uresničevanje pravic, ki nam jih ponuja in Republika Hrvaška, ob podpori Republike Slovenije za Slovence na Hrvaškem izjemno pomembno. Pomembno bi bilo tudi to, da bi slovenska kultura bila bolj prisotna, mislim, na sodobno slovensko kulturo, saj včasih imam občutek, da meja, ki je nastala leta 1991, je naredila marsikaj negativnega, pač tudi, ko obiskujete obmejne prostore med Republiko Slovenijo in Hrvaško, pogosto od posameznikov, ki živijo in na eni in na drugi strani meje, zato ker je njihovo življenje tako oblikovano že, rekla bi, stoletja, ker pač so podedovali način življenja njihovih družin, vidite, da so procesi prekinjeni. Enkrat, ko sem bila na terenu in sem se pogovarjala z enim gospodom, je rekel pač, da več nerad obiskuje hrvaške kraje, prav zato, ker vedno mora vsaj enkrat iti mimo policista in to je pravzaprav ta meja, za katero upamo, da bo kmalu, ko tudi Hrvaška pride v šengenski prostor, pač na določen način se umaknila in da bo ta prehod bolj enostaven. COVID-19 je tudi zelo močno zaznamoval slovenska društva in slovensko skupnost, predvsem zato, ker slovenska društva, ki so trenutno jedro delovanja slovenske skupnosti na Hrvaškem, saj poleg vsega tega, kar sem naštevala, da nimamo, sem pozabila omeniti, da tudi nimamo raziskovalne inštitucije, ki bi se kontinuirano ukvarjala z raziskovanjem procesov sprememb znotraj slovenske skupnosti in ki bi potem tudi opozarjala na negativne trende, pač enostavno niso dovolj močna, da bi uresničila vse svoje pravice. Poleg tega Slovenci na Hrvaškem so, kot sem že omenila, zelo dobro integrirani v slovensko, v hrvaško skupnost, prav zato, ker smo imeli skupno zgodovino in je še vedno imamo.
Predavam tudi na filozofski fakulteti na Reki in včasih mi je zelo žalostno, ko mlade študente zgodovine vprašam, katerega pesnika ali pisatelja poznajo in se njihovo znanje konča z Prešernom, Cankarjem in pravzaprav sploh se ne zavedajo, kaj vse propuščajo in kako pač v tem svojem neznanju živijo zraven svojega soseda in namesto, da bi hrepeneli po kulturi Slovenije in da bi tudi te dve državi bolj sodelovali, pač včasih pa pride vse več do nerazumevanja, netolerancije, ampak iskreno upam, da se bo to tudi spremenilo. Zahvaljujem se na pažnji in vas prav vse lepo pozdravljam. Doktor Barbara Riman, najlepša hvala za to lepo, pregledno doživeto predavanje in te zaključne misli. Še enkrat lepo, lepo povabljeni na ogled te razstave, gotovo si jo boste po tem predavanju s temi informacijami lahko ogledali čisto drugače. Meni zdaj ne preostane drugega, kot da napovem naslednji dogodek, se pravi prihodni ponedeljek ob 17:30, prvič po zaprtju dogodek v živo. Dobimo se v študijski čitalnici, kjer bomo priča slovenskim knjižničarjem, ki pod okriljem Mariborske knjižnice sestavljajo skupino, ki pripoveduje zgodbe za odrasle. Se pravi tako večer pripovedovanja zgodb, prepleten z glasbo, 6 knjižničark in knjižničarjev bo sodelovalo in jaz sem zelo prepričan, da tudi zdaj ni nekega posebnega razloga za strah več in da se bomo, se pravi 28. februarja, videli v živo. Doktor Riman, še enkrat se vam lepo, lepo zahvaljujem. Hvala vse, vam. Hvala. Vas vse pa lepo pozdravljava in vam želiva en lep ponedeljkov večer. Lepo se imejte.